všeč to? Je, ne? Se vidimo pozneje. To je vaša žena? Ne. Ker se mi zdi, da ste bil zadnjič z eno drugo. Se vidimo. Eine schöne guten Abend. Ich bin von Kopf bis Fuß auf Liebe eingestellt, denn das ist meine Welt und so ist gar nichts. Was soll ich machen? Meine Natur, ich kann halt lieber nur und sonst gar nichts. Männer umschwillen ihre Mannen das nicht, und wenn sie verbrennen, ja, dafür kann ich nichts. Ich bin von Kommissus aus Liebe eingestellt. Ich kann halt Liebe nur und sonst gar nichts. Ich bin von Kommissus auf Liebe eingestellt. Ja, das ist meine Welt und sonst. Was soll ich machen, meine Natur? Ich kann halt lieben und sonst gar nichts. Wenn umschwimmen wie im Atom das Licht, und wenn sie verbrennen, ja, dafür kann ich nicht. Von Kopf bis Fuß auf Liebe eingestellt. Ich kann halt Liebe nur und sonst gar nichts. Časnimi potrebami, pa vabim v našo hišo. Hvala.
Tako razmišljala si noči, malo ribice za večerjo, to je fajn. Ni pretežko, ni prelahko. Pa sem šla, pa sem kupila tak lep kos ribe dol na naši ulici. Tista riba na naši ulici je veliko boljša, tista, ki jo kupiš kje druge. Tista, ki jo kupiš kje druge, zaudarja je veti. Smrdi, smrdi. Pa stane 5 več na kilo, 5 več. No, in zato sem kupila ribico na naši ulici. Vzela sem morskega lista. To je taka fina, mehka ribica. Zelo rada imam morski list. Zelo rada imam morski list. No, in potem sem v bongi stopila malo nesanega masla, pa sem nasekljala poriček, potem sem otregla luske ribici, potem sem jo nasolila z obeh strani. No, in gor sem pa dala malo limonce, kar raztopila sem je vsi, kar raztopila. Včeraj je bil petek, ne? Ja, je bil petek, zakaj? O petkih po novem ni več treba jesti rib. Jaz sam tako še znanil. Že zadnjih 10 let je tako, da v petkih ni več treba jesti rib. In zadnjih 10 let moramo poslušati tvoje nakladanje o tem, kako ješ ribe v petek. Ja, oprosti, Uršola, nisem te hotela dolgočasi. Ja?
Potem pa nam ne rabiš tako na dolgo razlagati, kaj si je čerjala. Svojo protezo ali brez. Pa daj ni zdaj ni ušla, zdaj ti je ni treba poslušati, no. Zdaj se lahko pogovarjamo kaj drugega. Lahko se pogovarjamo recimo o vremenu, kako krasen dan je danes. No, beri, zdaj pa tudi ni treba cmizriti za vsak grek. Ja, niti prsta ne smeš pokazati, pa že tuli. Vere, zdaj pa dost nehej. Ja, pa zakaj se moraš vedno začeti cmizriti? Si pa res občutljiva, no? Ja, eni se pa pač nikoli ne spremenijo. Rekla sem dost, ste mi slišali? Nos se ti svet. Eda, preveč tega si daš gor, to mi ni všeč. Pogledaš kot kakšna stara baba, ki se je malo spisa. Poglej, Lili, ona sploh ne uporablja pudra. Ja, če ji ga pa ne daš. Ja, se ga ne rabo. Jaz ga pa. Joj, poglej tisto. Ktero? Tisto, ko prihaja z banke. Kero? Pa daj, Lili, ne napenja se. Ti ne vidiš niti, kako prico Janeza po noči. Telače ima tako oske, da praktično razkazuje svojo rit celmu mestu. Misliš, da je profesionalka? Ne, ne, ne bi rekla. Še nikoli nisem videla tukaj. Dale pa si gura za ston, da. Okrog vrata nosi ketno. Ona je na ketni. Ja. Amaterski pripomoček za sado mazo. Ja, pa zakaj nosi to ketno? Ja, pa pizda, koga to briga. Ja, ampak zgleda, da se zabava. Joj, Verica, ti bi morala malo na morje, no, da bi preživela nekaj časa med normalnimi ljudmi. Pa ne, kurc, Vera ima prav, sam zabava se. Pa vse to so sam froci, ki je ben v noč noče opisa. Vse, ko živimo v svobodi državi. Je, svoboda je za mlade pod 18, ne pa za nas babice, da bi lahko v miru počivali na klopca. Kaj pa roparji in posiljevalci? O, ne me jeba, Uršula. To so sam tvoje pobožne želje. Pista, kot po tebe hotel pustiti. Ti mulci nima pojma, kaj se prav dela. Kaj pa oni vejo lahko ti? In polovica teh gospodov, za katere skrbimo, ne dobi niti voščilnice za Božič. Kaj šele, da bi jih prišel kdo obiskat? Dobar je, da mi nimamo otrok. Zato pa imamo druga drugo. A veste, da me je gospod Brodnik prosil za denar za cigarete? Pa sem rekla, ja, gospod Brodnik, no se že imate cigareto in to še prižgano. Ampak potem sem mu pa rekla, zakaj ne pokličeti za svojega napihnjenega sina, ki je tako pomemben bankir, da mu da cash za cigarete. Veste, kaj mi je rekel? Njegova tajnica me noče vezati k njemu. A to pa je prasica. Pa ti mulci so jaz in samo jaz generacija prasci. Ja. Se pravim, da je to generacija, zaradi katere bomo mi ostale brez dela. Mislim, mi smo vsak dan mlajše, ne? Ja, Uršula, leta so v glavi. Ja. A se spomnite gospoda Jožeta, ha? On ga je žingal do zadnjega. Še ko sem ga šla kropit, je imel tisti zapeljivi nasmešek na obrazu. Tako krasen je bil tisti beli uniformi. Pa ogromno ljudi je bilo na pogrebu. Ampak, ko ni nobeden gledal, si nisem mogla kaj, da ne bi z roko segla v njegove hlače, pa se malo poigrala z njegovimi frnikami. V spomin na stare dobre čase se mu reka, Joža, ti stari kerl. Vera, nekaj s temi svojimi morbidnostmi, no. Pa se tu ni morbidno pogovarjati o smrti. Nas na koncu vse čaka smrt. Ne, Uršule, pa ne. Česar ne porabaš danes, lahko prihraniš za jutri. Ona se bo prišparala. Boljše to, kot pa socialna pokojnina, ki ti jo da država. Socialno zavarovanje nima kaj delati v demokraciji. Ne, ne, jebar. A veš, da mene nič ne moti, če me država plačuje. Pizda, se sem cel življenje delala v javni. Že. Sam ženska ti da nekaj nase, ne rab take miloščine. Miloščine? Ja. Kot kurac? A socialna pomoč je zdaj zate miloščina, kaj? Socialne ne smer kar tako ukrit. Tri pizda, treba je ohraniti socialno državo, jebeč.
Ja, daj, daj, Lili, ti kar poslušaj to sranje o socialni državi. To sploh ni nič drugega kot bedni zgovor za to, da država troši preveč in se zadolžuje. Ti bi lahko v bistvu kar dobro živela in tudi dobro umrla, če ne bi bila izbirčna in če bi izkoristila vsako priložnost, ki se ti ponudi. Jebat ga, don se ne nudi, Glito. Ja, pa itak, pa tudi cene, kako so se te cene povišale, meseli. Tisti sir pri gospodu Žabariču za mene sploh ne pride več v poštejo. Včasih sem si lahko kupila za 1,5 tak lep kos sira, pa še za lep kos kruha je ostalo. Zdaj me pa sam sir stane 2,75 no. Jaz si sploh ne moram več privoščiti, da bi šla gospodu Žabariču. Sam bogataši si lahko to privoščijo. Zato pa, ko bom umrla, bom šla gospodu Žabariču, pa se bom nažrla tistega sira, tako da bom počila jebeti! Vera, tebi je seveda vse predrago, pa si cel svoj zaslužek zafrčkala za luksus. Ribe pa sir pa čokoladice. Jaz jem skromno in šparam za hude čase. Svoj denar pametno investiram, ni ga dobro na tu banko, da potem država služi z njim. Vi lahko zaradi mene trošite na svoj luksus, pa na svoje, kaj jaz vem kaj, pa Lili, na njene čipkaste igatice, ki po prvem pranju razpadejo. Jaz pa ne. Jaz, Uršula Angela Šmerkl, sem bolj britna. Ko bom šla, bo dosti ostalo za mano. Boste pa rabili kar nekaj časa, da to najdete. Kaj, draga moja Uršula, po moje pa ni glih najbolj pametno, da ves svoj denar hraniš v sobi gor pri gospodu Žabariču. Po moje to ni glih najbolj sihe. Pa koliko časa naj vam kuram, še razlagam, da to ni denar. To so... obveznice. Točno, ja, se že naučila. Obveznice, točno. Kaj so obveznice, kaj je to, kaj so? To pa je nekaj, kar je več vredno kot zlato in kot nafta. To je ziha. Boste morali počakati, da se stegnem, da boste zvedle, kaj to je. Pa kaj danes kar naprej nakladate v umiranju? Nič ne nakladam. Magda, v meni je še veliko življenjskega soka. Jaz vas bom vse preživela. Jo, Eda, glej, težave prihajajo. Ona je spet tu. Pa kdo? Pa tista Rita sta kobila, jo vidiš. O, sram je, Magda, glej, kobila je spet tukaj. Pa zgleda, da išče težave, čakaj, muže, surbina. Ej ti, kaj bi rada, a? A ti nisem rekla, da je tole tukaj naša? Ksiht ti bom razbila, sam če še enkrat povohaš zrak na tem koncu. In ko te bom enkrat porihtala, boš delala lahko sam še po nočku nebolune. Kaj da sem jaz? Kaj da smo me? Starine! Čakaj ti, da ti jaz povem! Ta teritorij je naš že 45 let in še zmeraj smo tukaj. Narejene smo tako, da ne rjavimo in svoj posel upravljamo s ponosom. Za razliko od tebe, ki si navadna plastična lutka in že padajo kosi od tebe in čez 5 let boš itak razpadla na koščke. Točno, mi nismo kot ti, prdajem te šajs hore, ki računaš 20 za svoje bedne usluge. Sem rekla, da bom jaz porihtala. Jaz sem tukaj glavna Uršula. Poberšila in kopita, pa marš, tole moje. Kaj da sem jaz? Kaj da sem jaz? Ti ne boš govorila, da je Magda prasnica. Ti še ne! Ti ne! Ti kurva! Armaterska ti! Nimaš pojma, kaj pomeni dama. In ko te enkrat dobim, te bom že naučila manir. Sam še enkrat, da te lenem, pa se boš lahko smejala sam še z Ritjo. Magda,
bila si veličastna. Joj, še mene si prestrašila, res si me, no? Odlična predstava za popiti. Pa ja, bila je številčno šibkejša kuzvica. Pa kaj si ona misli, da priparodira na naš teren v takih lepocen cunjah? Pa s čikom mi je mogoče? Kako je bila oblečena, sploh nisem uspela opaziti. Pa eno kikeljco osko, tok pa tak, da imam čez vesic. Ne. Tisto kikeljca je bila na razprodaji prejšnji mesec. Prasica. Da si upa prit sem v cotah z razprodaje. Pa ničkaj, kate. Pa te gurbe začetnice si mislijo, da lahko kar nabavijo nekaj coc razprodaje, pa že prevzamejo firmo. Ne pa še sedlo na kralo! Ko ženska več ne more obvladati svojega teritorija, je čas, da se umakne, ne? Joj, kako mi je žal, ko gledam te punce gor na cesti, ena zraven druge, kako delajo, brez zunanjih sodelavcev, brez lastne hiše, brez ugodnosti za stranke, nobene tradicije, nobene finese. Pa kje je tukaj naš kurbirski ponos? Vse je šlo k vragu, ko se je tale država vtaknila v naš javni sektor. A se spomnite punce hiše, v kjeri smo se prvi srečali, a? Porihtana bajta, a? Profesor je skrbel za glasbo, moški počesani, umiti, urejeni kot se šika, so čakali spodaj na nas, zadovoljni, sramežljivi. Vse smo jih poznali. Poznali smo njihove žene, njihove otroke in zmeraj je bilo gospod, Boča, gospod mukomeli. Ne pa tako brezosebno, kad danes en Lojze, pa en Janez. Ja, pa tudi mi smo bile gospodična Uršula, pa gospodična Lili. Moški, ki so se lepo obnašali do svojih žen in mater, so se lepo obnašali tudi do svojih ljubic. Naš posel je bil spoštovan posel. Tudi naš ata je pogosto zahajal v javni sektor, ko sem reče punčka. In naša mama je zmeraj pozdravila gospodično Talijo na cesti pred javno hišo. Ja. No in gospodična Talija je tudi rešila naša življenja. Ja. Ko je bila kriza, je naš ata ostal brez službe in v hiši je bilo 7 ust, ki jih je bilo treba nahraniti. In vsako jutro, preden so začele prihajati stranke, je gospodična Talija pustila na pragu pri zadnjih vratih vrečko s hrano. Naš ata je bil njena stalna stranka, pa ni hotla, da bi stradal. No, pol je pa ata spet v službo, hrana je bila spet na mizi. Sobotni večeri so bili spet rezervirani za gospodično Talijo in naša mama je spet zanosila. Očitno je bilo nas gata veliko hlačah. In dobili smo fantka. In gospodična Talija je rekla, naj mu damo ime po njegovem grškem zaščitniku. In tako je moj bratec dobil ime. Dionis, ja. Dionis. Ko rada imam to zgodbo. Kakšno krasno ime, Dionis, tako prefinjeno. Ja. Pa to staro zgodbo smo slišali že 1000krat, Magda. Ja, najboljše, kar se je zgodilo, je bilo, ko je država zaprla javno hišo. Ja. Ampak mi bi lahko postala številka ena na tistem terenu, če ne bi prišla policija in nas zaprla. Pa so pa itak prišli še buldožeri, pa čez noč vse porušili. Naj vam razložim zakon ponudbe in povpraševanja. Kar je na črnem trgu, temu se dvigne cena. Prohibicija je bila najboljša stvar za trg alkoholnih pijač. Uršula, nehaj nazajebavati s to svojo zgodovino. Pet reč gor v svojo sobo, kjer imaš ono skladišče, pa zdaj te ne bojo zapevali. To ni smešno. Jaz sem kar fajn zaslužila tisto leto, dokler me ena od vas ni prijavila. In jaz bom enkrat zvedla, katera je to bila. Lele, govor to Uršini zaporni preteklosti je skrajno neumestno, si mi slišala? Po drugi strani, Uršula, sem pa zelo zadovoljna, da je nekdo prekinul to tvoje švercanje z alkoholom. Pa tam smo bile nove. In najmanj, kar bi rabile, bi bile težave s policijo pa sodišči. Mi se ukvarjamo z biznisom, ne pa švercanjem alkohola. Ja, ampak mi ne bomo več dolgo v tem biznisu, če bomo še kar naprej živeli v preteklosti. Zdaj je novi čas. Morali bomo dati na svetlo svoje lulike in prodajati. Kaj natančno bi ti rada meni povedala, Uršula? Ja, dobro jutro. Kaj vam še ni jasno? Mi rabimo nekoga, ki bo naš biznis naredil stroškovno učinkovit. In ta nekdo
Si najverjetneje ti, Uršula Angela? Točno, to sem jaz. In kaj bi ti naredila drugače? Oglaševala. Oglaševala? Pas ti, mater, pa daj! Dvigam kiklo, pa daj Joške na mizo. A da kako kiklo? Internet je duša oglaševanja. Morali bi dati osebne oglase na Facebook. Na Facebook? Ja. Kaj pa je Facebook? To je nekaj, kar uporablja mlajša klientela. Pa gospod Boris je. Moramo se sprijazniti. Naši gospodje so izumirajoča vrsta. Ali pa so po bolnicah. Ko jih končno zvabiš v poslo, pa jim ga ne spraviš po konci. Ja, ampak ponovadi se vedno spodobno konča, na koncu plačajo. Jo, pa ne me jeva Uršula, a ti bi imela mlade stranke? Ja, pa pizda, na koncu bomo mi morali plačati njim. Ne, jaz pa mislim drugače. Naše mesto je mesto mnogih okusov, ne? Ja, morali bi se specializirati. Morali bi najti take, ki imajo radi starejše in izkušene. Gerontofile. Ja, pa kdo je, vem, ti so zdaj gerontofile. Mislim, da smo se poslušali dosti tvojih prebliskov o stroškovnih učinkovitosti. Punce so čist živčne. Daj, ne, jaz nisem, mene boli kurac. Ja, pa čakaj, da povem do konca, no. Morali bi zvišati cene. Namesto 7 na uro bi računali 7 za osnovno dejavnost, ne? In še dodatek za posebne usluge. In morale bi zvišati časovno učinkovitost deklet. Lili, na primer, predolgo ostaje v posli s gospodom Lambergerjem. Ja, poslušaj, jaz ne morem tako skočiti v poslo pa ven. Pizda, nisem jaz kriva, jaz imam astmo. Samo slab delavec skrbi svoje orodje namesto sebe. A si končala? Ne, ne. Potem bi lahko imele še dodatek za zabavni program, pa dodatek za specialno garderobo. Vizo, Mastercard. Dost! Poslušala sem te, Uršula Angela Šmrk. Zdaj boš pa ti poslušala mene. Jaz sem obdržala skupaj to čredo celih 45 let. Jaz sem plačala varščino, ko so nas zaprli. Jaz sem kupila karte za vlak in nas pripeljala sem in vam zrihtala streho nad glavo. Naši gospodje so urejeni z manirami in občasnimi potrebami. Zmeraj je bil kruh na mizi. In če katera zbolela, sem poskrbela za zdravnika. Dobro veste, da ni bilo nobena, nikoli za nič prikrajšana. Če pa kira želi iz moje štale ven, na bolj zelene pašnike, naj pa kar izvoli. No? Marda, jaz sem s tabo. No pa, ljubice, no ne se kregat, dajmo pozabimo vse skupaj pa bo. Uršula, zdaj ni čas za spremembe. Dobro, to je zdaj urejeno. Uršula, lahko si vesela, da si namestnica za mala. Bog naj pozlati tvoje besede. O tem sanskem napredovanju poslušam že 15 let. Ko mene več ne bo, boš pa dobila svojo priložnost. Upam, da se vse strinjate s tem. Ko me boste odnesli skozi vrata z nogami naprej, bo pa Uršula glavna. In v Boga me boste tako, kot v Boga te mene. Glavno je, da držimo skupaj. In ko mene več ne bo, bi rada, da nadaljujete biznis. Pa pizda, pa kaj govoriš? Mal da ti si močna kokobila. Pa ja, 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 no, maka, no. Sej se še ne mislim stegant. Ne še. Stara barka pač že pušča vodo. Pozabila si pobrat dnar od snoči, Magda. Ne! Nisem pozabila, ne! Prav, kar sem to hotela narediti. Ti, Uršula, si kurba z dušo poslovneža. Jaz sem pa poslovna ženska z dušo kurbe. Tem se me razlikujeva. Tako, punce, zdaj pa denarnice na dan. Gremo. Vera, kako je šlo tebi? Jaz imam 7,
plus ena napitnine. 7 plus 1, čakaj, da napišem 8. A mu je prišlo včeraj? To pa ni lepo, da se delate norce z gospoda Francija za njegovim hrbtom. Zelo se trudi. To pojasni vse, Eda. Jaz pa ne razumem, zakaj ti da napitnino, če pa ne pride do srečnega konca. A se ne gre sam za to, da mu pride. Jaz ga objamem, ko se zjoka, pa ga pobožam, pa to. Zelo v redu, gospod je. Gospod Franci pač misli, da dat se dol pomen ležati v postelji. Je pa redna in dobra stranka in zmeraj plača. Eda, koliko imaš ti? 14 pa 2 pa pol napitnine. Pridna punca. 14 pa 2 pa 16 pa pol. Ampak sem se pošteno garala jaz. Za vsak cent. Ker gospod Andrej je res kilal. Ampak gospod Turk. Pa to maj pa cela soba, no? Ja. In jaz sem mu kar rekla, gospod Turk, pri vas bi se pa še 18-letnica drla. Pa to je tako poskočen, gospod, ja je to? Ja. Ziher je na dopingu. Ja. Ma, veste kaj. Karkol že jemlje, res ne bi bilo slabo, če bi malo tistega dal tudi gospodu Franciju. Ja. Da, gospod Turk te ima rad, veš, povedal mi je. Vem. Lili, kako si pa ti prišla spos? Da navš popidila, nisem vedela, kaj naj, pa... Kaj naj, kaj misliš te? Ja... Pa kaj, a nisi bila pri gospodu Lambergerju v sobi ob 11.30? Ja, sem bila, ampak... Ušla! Ja, sem bila tam, ampak... Kaj, kaj je odpovedal? Ne, ni je odpovedal, ampak je bilo treba plačati, pa je... Že razumem, dolg in trd v hlačah, pa kratek v denarnici. Ne, kurc ni odpovedal, ne. Mislim, on je naredil vse, jaz sem naredila vse, ampak je bilo treba plačati, je pa pička po materina. Plačal v naturarjah. Zdal mi je svilene štrumfe, letnik 45 ščrto posredili, pa da mu jega špater. Je ne kurc. Da se je ful trudo za njih, gospod Lambergar še vedno misli, da je glit kar konc vojne in da so čokolada pa štufe nekaj, kjer je ful težko dobiti in da so vredne več, kaj je naša solidna valuta, pička mu na nosu zrasla. Je rekel, in tako bo, dokler nas bojo Nemci jeval v zdrav mozak. Pa je to tako mislil. Razumem, ja. Ne razumeš? Kakorko že, mislim, da si naredila prav. Naredila prav? Ja, prav. Pa danes nobena več ne nosi takih štufov. Kaj boš s tem? Ja ne vem, jaz vsako soboto oblečem take štufe, zato ker gospodu Lambergerju pač štrije vedno na njih. Ampak jaz se z njim strinjam, ja, res. Ja. Ker podvedice to so seksi. Ja. In to je čisi gorn, da je rajci. Ja, no. Pa sploh se ne pogovarjamo o tem, Eda. To je slabše, kot da bi ti dal ček brez pokritja. Ja, pa kaj me jebeš, goj kurac, šla pa na trpam tam prodajala štumpe, kaj me prija. Ej, to ni v redu, on je predolg že sam. Jo, pa ko se veselimo ga v izdajega na delu. Ja, pa Madonna, no, pa se nismo dobrodelno društvo. Pa zdaj se bomo šli fuk karita salgari, čokoladice pa štumfe, še prodati jih ne boš mogla. Veš kaj, gremo me vse na socijalno in tam povemo za ta primer. Ti tak sploh ne skrbijo za svoje varovance. Ne, pa što ver bo je šlo, mogoče bo vse mu pa še popravo, kaj pa veš. Siguren se po mene. Ne, to ni dober, mogoče bi bilo pa dober, če bi ga dal v dom. Poslušaj, a ima on kakšne sorodnike? Ja, ima dva sinova, nekje v pizdi imate. Bom šla zvečer tja, pa se bomo malo pogovorili. No, Uršula, zdaj si pa ti na vrsti. Ko imaš pa ti? Nadjemo. Na. 7. Ja, pa nič napitnine. Nič napitnine. Gospod Štrubel, zadnji veliki zaferovljivec, pa nič napitnine. Vse plača, kot se spodobi. Se mi vse ne slini po ušesu. Pa mi govori neke brezvezne nežnosti. To sem pa ziher, ja. Meni to paše.
Jaz vam rada, če so tihi. Pridem v sobo. On je ženak, pripravljen, porihtava poslovno, brez odvečnih besed. Rečem samo, dober večer, gospod Štrubelj. In on reče, dober večer. In se takoj lotiva posla. Ne ga lomiti. To hiter mu pride. Ja, jaz se dobim v 5 minutah toliko kot ve v 20. Jaz se pa rada malo pocrtlam s katerim od naših gospodov. Tako kot na primer s gospodom Francijem. On ima takšno najbolj nežno sivo grivo na prsi. Jaz bi lahko ležala na njem ure in ure. Če bi se radi cartali, jim dajte termofor. Punce, don smo pa mal kratke. Ja, skupaj smo zaslužili 31 pa pol. Hvala, Uršula, mislim, da znamo vse računati. Samo s tem ne moramo plačati niti najemnine. Eda, ti boš na gospodu Turku pa mu predlagala, da se dobita 3x na teden, on si to lahko privošči. Joj, ne vem, če bom zmogla 3x na teden. Ampak bom probala, pa tudi če umrem. Pridna varnica. Zdaj pa, dame, posluh, zadeva je namreč sledeča. Ta teden smo zaslužile 47-60 po glavi. Ja, po pičke misliš? Jaz sem dal 60. To pomeni, da se je skupni prihranek zmanjšal za 50. Oj, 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 oj. Joj, joj, treba bo nekaj narediti. Lili, ti začneš drug teden pri gospodu Borutu, on je nova stranka, pa mu bomo zvišali na 10, prav? Stare stranke ohranijo stare cene, novim jih bomo pa zvišali. Pol zamrzljena vam bom plače, nobene stimulacije, itak dobite za dost. Ja, za pički dim. Novega luksuza, slišali ste vlado, treba je zategljati pasove, če ćemo zapolniti proračunski primanjkljaj, ime bomo začele prsem. Zategljene bomo pasove javnega sektorja. Konc je z 2-urnim plačanim odmorom za malco. Ne, to pa ne. Ne, veš kaj, ne, zdaj pa dost. Če jaz nimam časa za malco, se pojavijo plini in to je zelo narodno, pa veš? Če to zakamuflira? Ja. Gospod Janez itak slabo sliši. Ampak voha pa. Slušajte, naše stranke je treba pripraviti do tega, da povečajo število obiskov. Gospod Tur, gospod Janko, gospod Samo, pri njih je zdravstveno stanje stabilno. Pri gospodu Štrublu, draga moja Uršula, se bo treba pa malo potruditi. Če boš nutla, kje ekstra, boš kje ekstra tudi dobila. Honorarjev brez napitnin ne sme več biti. To pa je, kot da bi probala stisniti vodo iz kana. Je pol ga pa dober na tegen. Je pa vse ste garačice, vse delate kot črne žvine. Od naših gospodov je pač treba iztisniti tiskr na manjka, da zapolnemo proračunski primanjkljaj. Za plačo se je treba potruditi. Povejte jim, kako dobro zgledajo. Ne pogovarjajte se z njimi o denarju, ali pa o politiki, ali pa o temu, kar preberete v časopisu, to jim lahko dvigne pritisk. Probajte vzbuditi v njih romantične občutke, da se bojo počutili pomembne in velike. In potem bojo napitnine kar same kapljale. Kakšno vprašanje? Eda? Ne. Vera? Ne. Torej, treba se bo sestaviti, se pravilno nastaviti in se pripraviti. Na kaj točno pa se pripravljamo? Ja, na spremembe vendar, no. Vera, mislim, da je pravi trenutek, da poveš. Joj, ne, nisem zihar, da bi zdaj mislila. Ne, mislim, da bi vse rade slišali kakšno dobro novico, dej no. Dej. No, v redu. Gospod Milan me je zaprosil za roko, rad bi, da bi se poročila z njim. Gospod Milan? Jaz se nisem nasmejala do solze.
gled, če je zadosti nor, da ti to ponudi, bodi ti zadosti nora, da to sprejmeš. Pa daj, Vera, ne jedi od jebika, no daj. No, zakaj? Da se še nisem odločila. Ja, pa zakaj? Zato, ker je bil on že trikrat poročen, to nekaj pomeni. Ja, in? Ja, kaj, kaj in? Ja, niso vse tri crkrle pred njim. Pa niso vse tri crkrne, ne? Dve ste ga najprej zapustile, potem so šele crkne. Ja, ampak zakaj so ga zapustile, a? Zakaj? Ker je gospod Milan kratki. Ampak gospod Milan ima dobro penzijo in zajeten kupček denarja v banki, to pa danes pomeni varnost, no. Pojma nimam, kaj naj naredim. Pa dobro, Vera, bod pametna, se jih pa itak že čez 90. Ja, pa kaj? Zato še niso taka leta. Pa ne, daj, men se zdijem dolgočasno star prdec, de no. Se sem rekla, da se še nisem odločila, no. Upam, da se ne boš poročila v belem. Kaj? Take stvari se dogajajo, kaj Uršula, spomnim se polonce lušne male punčke. Zapustila je ta lajf, pa se je poročila z računovodjo. Ja, itak, da je bil računovodja, videl dobro priložnost, pa je zagrabil. Rabljena roba je po ceni. Ja, pa še že, ampak kakor vemo, je bila to tudi za njo dobra kupčija. Ja, to pa je nekaj čista druge. Pa zakaj? Polonca je bila mlada punca. Vera pa ni samo ženska s preteklostjo. Ona je ženska zgodovine. Pa ti mislite, gospod Milan tega ne ve. No, glej. On se pri meni počuti v redu, mislim. Počuti se pametnega. On govori, jaz pa poslušam. Pa daj, no, Vera, pa jaz se ne bi poročila z njim, če bi bil predsednik države. Ete, mirno, priložnost zamujena, ne vrne se nobena. Verjemite mi, takih priložnosti ne bo več veliko. In tudi gospod Milan ne bo več dolg. In ko pride njegova ura, bo pa vse njegove bonitete prišle na Vero. Točno. Bom še da vzame našo Vero, kot katero tistih babnic tam z trga Republike. Ja, samo kaj pa gospod Francija se bo povedala? Ne, se še nisem odločila. Veš, kaj toga pa bo prizadel? Če se slučajno odločim za poroko, a boš ti poskrbela za gospoda Francija? Ja, no, pa bom, no. A veš, da me ne bo skrbelo. Veš kaj, tudi če se poročiš z gospodom Milanom, ti lahko obiščeš gospoda Francija, sem pa tja. Pa niti podrazno. Ko punca enkrat zapusti ta lajf poti, nazaj več ni. Točno, dokler vaju smrt ne loči. Ampak jaz pa mislim, da bi gospodu Milanu rogici tako pasali. Ma daj, jebeš romantiko, meni se zdi seks v zakonu čisti dolg carja. Čak te malo punce. Kaj pa ostale verjne stranke? Ja, prav imaš, Uršula, prav imaš. Ne, to ne gre. Jaz se bom lepo zahvalila za izkazano čast, pa adijo. Dobar, pa kje je tukaj problem, no? Naredile bomo nove urnike. Je to pa pomeni velik upad bruto prihodka, Marta. Vera mora najprej razmišljati o svoji sreči. Ja, no, mogoče se bojo pa tudi stroški zmanjšali, če pogledamo drugo plat medalje. Zdaj pa dosti, konec, dosti. Jaz na to nisem pripravljena. Jaz se rabim čas za premislek. Ja, dobro. Če bo pa prevelik naval, se pa lahko ti spet aktiviraš, Magda. Zameš par strank. Se delam, kot da tega nisem slišala. Uršula, angiraš. Pa pizda. Uršula, kaj ti je danes že cel dan jedeš Magda v zdrav mozek. Če ne bi ona to naredila za nas, bi ti koj kurac smjela od kurca, pička. Naj ti se pa nič ne oglaša, ti kusla, ki daš za stare štumfe. Pa stara prasica, pa nekaj me jeba, tu tri pizde materne, no. Pa kaj se stavo zaganjaš vame? Čuj ti, rit posušena. Kaj? Ti si bila še devičica, s velikimi okami, ko sem jaz zadovoljevala čete fantov tam v naši javni knjiži. Ej, jebe se meni, ti pa tvoja zgodovina, debela prasica. Boš ti meni govorila, če meni ti ti pofukala povod, mate! Ti pazi se, ti smrtljiva! Kaj boš ti? Šaj, kore,
partner. Ida, ja si ti pozabila, koliko je ura. O, razumem. Da, on zvuče posebej prijazno z gospodom Lojzatom, veš? Ja, ja. Ga bom porihtala. Ja, koliko je že ura? Danes sem še posebej lačna. Danes mi še posebej kruli v želodcu. Ljušta se mi, da bi šla na trg, pa si tam kupila dve skledice malin. Prve letos. A ste vedeli, punce, da so že prve maline? Ljušta se mi cele sklede malin. Tvar bi dala malo smetane, pa nič drugega, nič cukra, nič. Najboljše so same maline. Pa te ne motijo tiste, ko
koščičke, ki se ti takole zataknejo med zobe, pa jih potem ne moreš spraviti več ven. Pa je rekla, Vera, pička ti materna, če te motijo, pa daj protezo ven, mene ne motijo. In res je niso. Takša je bila. Vse jo pogrešamo. Smešno. Kaj je smešno? Ne bi si mislila, da bo šla prva. Kjera si pa mislila, da bo šla prva? Nič nisem mislila. Samo da ona ne bo prva. Dobro je zgledala do konca. Pa, je bila pa slepa kokura. Jo, pa je imela takšno krasno, čisto polt, pa takšne krasne oči, pa... Jaz sem zveraj tako rada česala njene lase. A se spomnite, punce, kako dolge lase je imela, ko smo bile še v javni hiši? A? Magdina divja rožica so jo klicali naši gospodje. Bila je najlepša rožica v mojem pušeljcu! Upam, da bom jaz naslednja. Vera. Ja, no, kaj no. Res bi rada bila naslednja. Rada bi šla tako kot Lili. Zdaj si, zdaj te pa ni več. V trenutku in postala lepa. Kaj? Jaz sem imela krasno življenje. Zdaj pa caj. Jaz sem pripravljena na odhod. Da ne slišim več niti besede o tem. Takim govorjenjem bomo naše gospode samo vznemirile, itak so jih je čist razburil Lilin odhod. Da ne slišam več besede o odhajanju. Plačujejo nas, da bi pri tem pobegnil, ne pa da bi jih na to spominjala. A ti to razumeš, Vera? Razumem, no. Bo pa zdaj za nas malo več dela. Ja, dela posebne sorte. Zaradi Liline astme se mi pač dala gospode s posebnimi potrebami, no. Taki, ki imajo specifičen okus. Ja, pa ni nas treba tak ujčkar, Magda. Vse vemo, da ga je Lili vlekla polovici tipov tam z Trga Republike. Pa Uršula, teb nikoli ne bo nič jasno. 50 let si že vajenka, pa še nisi zrela za vodjo črede. Kaj bomo s strankami odlili? Kaj bomo? Prerazporedila jih bomo, ne? Itak je porihtala sam 3 na tednu, vsaka bo dobila enega. Jaz bom pa govorila z gospodom Andrejem, pa z gospodom Simonom, pa z gospodom Antonom, pa bomo naredili nove urnike, ne? Lili si rada, da proteza ven. Zakaj ne bi njej dala vse 3? Kadar delam, si nikoli ne dam proteza ven. A zdaj, ko ni Lili, se boš pa na mene spravila. Dosti! Mislim, da je prav, da se me neham okregati zdaj, ko Lili ni več. Pa je šel gospod Lambergar v dom. Kaj? Ja. Tam v njegovi rezidenci je zdaj nov najemnik. Evo, nov najemnik. Neka gospa Mihaela. A dobro, no, ta verjetno ne bo potrebovala naši gostup. Čeprav, nič dar ne veš. Mogoče bi pa morali odpreti nova področja delovanja. To pa meni ni čist nič smešen. Tam si pa še posebej tečna, Uršula. Ne, danes sem super volje. Ja, tega pa jaz ne razumem. Povem vam, ko smo danes dale Lili počivati za vedno, sem se počutila enkrat. Da ne slišim več niti besede o tem. Mogoče se res nista najboljš razumeli, ampak kar je bilo, je bilo. Pa nič osebnega ni, no. Vesela sem samo, da nisem bila jaz. Ja, cel čas že razmišljam, super. Nisem bila jaz. Jaz še veselo brcam naprej. To me pa zelo veseli, Uršula. Ti boš prevzela gospoda Antona, on bo poskrbel, da ne boš več mislila na te neumnosti. Punce, pa me smo profesionalke, kar je bilo, je bilo. Treba živeti za ta trenutek in prevzeti vso odgovornost za našo prihodnost. Ampak ostale bomo še brez ene stranke, gospoda Milana.
Joj, to sem pa čist pozabila. A si se odločila, Vera? Ne, nisem se. Pa itak se ne bi mogla. Njega so ugrabili. Ja, pa kako lahko tako starega človeka ugrabili? Ja, kako, kako. Ugrabili so ga, sinovi. In ga odpeljali. Srečali smo se dol pred blokom, ko so ga vlekli stran. So mu zagrozili, da ga bojo zaprli v norišnico, če se ne bo zbrihtal. Jaz mislim, da ga ne bo več nazaj. Žal mi, Vera. Sramota, da ti mulci lahko kar tako pridejo in odpeljajo, da starega na hladno. Ja, lahko. In tudi so. In lahko ga razglasijo za neprištevnega. In vsako sodišče jim bo pritrdilo in jim dalo skrbništvo nad njim. Ja, pa se jaz nočem njegovega denarja, no. No pa itak, zdaj, ko ni več Lili, je odločeno, ostane. Ja, ampak vse nam manjka delovne sile. Punce, jaz sem se odločila. Če je vojna, je vojna za vse. Aktivirala se bom. Pa ne, no. Mislim, sve si na pol medve razdeliva stranke. Ja, luško, no. Magdi se je na stara leta skisalo. Mogoče sem že res malo pozabila, kako se to dela, ampak hočem še enkrat začutiti. Nočem se stegnt, ne da bi še enkrat začutila. Prevzela bom gospoda Simona. Magda! Kaj? Simon je pretežka naloga za začetek. A se ne bi bolj postopno se grevala? Ja, to je nevarno za tvoja leta. Ja, pa kaj, no. Če se bo stegnila, se pa bo. Ne, ne smemo in pustite začne s gospodom Simonom. Magda, kaj pa, če bi začela s gospodom Andrejem? On je tak nežen gospod. Mogoče... Ja. Eda, mazdim zmenek v torek okoli 11. Prav, pa naj bo gospod Andrej, jo komaj že čakam. Mogoče sem res že malo zarjavela. Ne zarjavela, bolj zaribala. Ampak tako, to je tako kot vožna s kolesom, ki jo enkrat znaš, ne? Punce, kaj že pravite, ko pridete k stranki, da jih takole malo sprostite? Jaz jim rečem, da le damo na puf, tak da kar strdno valuto na dan. A mislite, da bo gospodu Andreju všeč tista moja obleka, barve breske, šifonom? Ej ja, tista barve breske, šifonom. Deklica zala, bi rada ti dala, rada ti dala, še enkrat slovo. Sem dolgo živela, lepo sem se imela, a davno, davno je to že bilo. Je ljunca žarela, blamuca vesela, je bilo za umret lepo. Še, rada bi še, a žal prepozno je že. Sem deklica zala, sem zadnjič ti dala, je bilo za umret lepo.
Zavaj! Draj! Stop! Še enkrat. In... Eins! Zvaj! Draj! Vier! Počepi, gremo! In... Eins! Zvaj! Draj! Še enkrat sem rekla. In... Eins! Zvaj! Draj! Vier! Raztegovanje! Gremo! In... Vdih! Izdih! Vdih! Izdih! Vdih! Izdih! Stop! Lac! Tako. Verjamem v točnost. Pol dve je pol dve. In ne tri četrt na dve. Magda je zapravljala čas, ampak čas je denar. Tako, da če lahko dobim malo vajne pozornosti, bi rada pregledala nekaj zapiskov iz prejšnjega tedna. Pauzo za malco, mamo. Sam eno uro pauze, mamo. Ti kar v miru prebavljaj med tem, ko jaz govorim. Rada bi postavila nekaj stvari na pravo mesto. Eda, tebe prosim, da prevzameš gospoda Štrubla. Vera je preveč naporna za njega. Prejšnji teden se sploh ni mogel skoncentrirati. Ni zadovoljen. Ni zadovoljen. Nisem jaz kriva, če ni znal sodelovati. Stranka ima vedno prav. Zamenjala boš gospoda Štrubla v pol enajstih z gospodom Antonom. On je napol gluh, lahko brbljaš, kar hočeš. Druga stvar, ker je gospod Franci še vedno v bolnici in ker gospod Silva odhaja v toplice, sem se dogovorila s dvema novima strankama. Kaj? A še več strank bova prevzele? Ja, ne morete pričakovati od mene, da bom nadaljevala z delom. Zdaj sem jaz glavna. Saj so že prevzele vse Lilijine stranke. Kot sem že rekla, malo več napornega dela in manj lenobe v postli. Ko končaš stranko, vljudno vstaneš in rečeš, to bo 10, prosim. Tako da bomo povečali na 2 zjutraj in na 2 popoldan. Eda, ne pogovarjaj se z gospodom Štrublom. In Eda, če stranka ne odpove termina vsaj en teden prej, ne? Bomo računali enako, kot da je bila storitev opravljena. Gospod Turk je dolžen še 10. Razumeš? Ja. Je pa kaj slabo danes? Te muca jezik popapala. Izčrpana sem. Kaj? Nisem razumela, kaj si rekla? Rekla je, da je zmatrana. Tudi jaz sem zmatrana. To je preveč. Če pa že moraš naročiti nove stranke, pa jih daj meni, pusti Edo pri miru. Jaz sem mlajša, jaz jih bom lažje porihtala. Neumnost, razvajeni postajata. V starih časih so moški stali v vrsti vse do vrat. Po 3 uro smo imele, brez pauze za malco, pa pauze za kavo, pa pauze za stranišče. Vse moramo poprijeti za delo. Magda je pustila bilanco v rdečih številkah. Magda se je izčrpala za nas. Ja? Pa kaj pomagalo, če je garala kot konj, če pa je zapravila v svoj zaslužek? Ta ženska ni imela dovolj niti za rože, kaj šele za duhovnika. Jaz sem bila tista, ki je morala plačati ostanek. To je bilo zelo lepo od tebe, Uršula. In mislim, da bi tudi Magda bila zelo hvaležna. Tiste rože so zgledale kot ta prave. A ne, Ida? Ja. In ona je sebe imela za poslovno žensko. Na prvem zmenku umre na stranki. Brez prebite pare.
Naj vam bo to šola. Moram pa vam povedati še nekaj. Kaj? Odprla sem dva računa. Prvi bo za našo porabo in če bomo skromne, bi morali imeti dovolj. Vidve sta bili v preteklosti vedno malo preveč zapravljivi. Morali bi da se končiti na... Kaj si naredila s narjem? Investirala sem glavnico v državne obveznice z 12-procentnimi obrestmi. Državne obveznice? Kakšne obveznice? Pa kaj je to? Denar bo rasel, imele bomo profit. O, Bog! Pa kakšne obveznice, jebendi? Pa kaj se dogaja? Pa vezala je naš denar. Pa to je še zmeraj naš denar. Samo par let moramo počakati. Joj, par let. Ja, moraš. To je investicija v prihodnost. A zdaj smo ostale brez denarja, ali kaj? Ja, pa saj vprašala bi lahko. O, Magda je lahko delala, kar je hotla, brez vprašanj. Pa pridem jaz, hočem napraviti malo reda. In kaj dobimo za par? Boli! To je vse zaradi tebe! Tere, samo pa Eda, malo utrujena je, kaj? Ona je bolana! Kaj nam pomaga? Jo, ves denar na svetu, če se bomo zgrudile na smrtno poslo zaradi izčrpanosti! Dobro, naj si vzame malo dopusta, odpovej njen zmenek ob dveh. Eda, a bi šla rada v bolnico? Ne. Domov jo bo peljala in to zdaj, in to s taksijeni, in ti ga bo splačala, jebete! Dobro, no! Samo pazi, da ne bo pustil teč taksimetra. Počak ta mal, joj. Uprosti, plini, veš kaj, koga ga zapeli, nisem vedela. Uj, daj, fel! Ste so samo plini, oprosti, no. Eda, fuj, fuj. Pri teh letih bi se morala odreč čebuli, no. Veš kaj, ne bi smela goltat kosila v eni uri. Me ja, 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 po moji uri sta že skoraj dve. Eda, Vera, id morata. Kaj je, Vera? To popovdne bi si rada vzela prosto, da bi šla na obisk k gospodu Franci. Da si ga videla pred dvema dnevoma. Jaz sem ga videla, ja. Ampak on je tako osamljen je. Pa tudi zelo je bolan. Tam leži v tisti svoji postelji, tako krhek je videti. Joj, nikoli nisem opazila, da je tako majšen. Pa noben drug ga ne obiskuje, no. Je pa zelo priljubljen pri sestrah. Prepričana sem, da sestre dobro skrbijo za njega. Prepričana sem tudi, da mastno plačuje za to. Jojo, a veš kako mi pravi? Predstavil me je svojemu doktorju in rekel, to je moja punca. In vsem sestram na oddelku je povedal za mene. Pa zmeraj te je imel rad. Ja, to pa. Glej, zato bi rada šla danes popovdne k njemu na obisk. Ja? Kaj pa gospod Dragotin? Pa gospod Tone? Jo, pa saj ne bosta zamerila, no. Ja, kaj pa zaslužek? Tu vodimo biznis, ne klub osamljenih src. Jaz grem na obisk gospodu Franciju, pa mi odtrgem od plače. Bodi prepričana, da ti bom odtrgala od plače. Šokirana sem na tem, da se lahko kar odpoveš svojim dožnostim. Uršula, Angela Šmerka jezišne. Vera ni bila niti enkrat na dopustu zadnjih 5 let. In ti boš nama govorila o dožnostih, ko za najim hrbtom investiraš najim denar. Vera, pojdi gospodu Franciju, pozdravi ga v mojem imenu. Uršula naj si pa ne drzne vzeti niti centa od tvoje plače. Pa kdo je zdaj tu, madam? Stvari se rapidno slabšajo s tem vajnim odnosom. Najnim odnosom, najnim. Pa mene in drek briga denar. Zato se sploh ne splača krega. Pa naj ne vzame niti centa. Bolj za tebe, Uršula, veš? Ti sploh nisi v položaju, da bi mi dajela ultimate. Lahko
lahko bi angažirala svojo staro mater v biznis, pa bi imela boljše rezultate. Ja pa kar daj, kar daj, kar daj! Budem ne za razbolja, se več tvoj plini. Ja, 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 ja. Zgleda, da ima težave samo, ko je treba dela. Ej, zdaj pa dost! Jaz dajem odpoved! Ne moreš ti dati odpovedi. Jaz te odpuščam. Eda, Nikita, Elsner, odpuščena si. Vera bo prevzela tvoje stranke jutri zjutraj, točno ob 10. Ja pa kaj govorita, no pa kaj govorita? Ja pa, moram imeti trdo roko. Ko enkrat management postane šibek, gre firma v božjo mater. Jaz bom šla zdele na klop, na uno stran. In bom tam odprla svoj biznis. Pa bodi pametna, te staro banki je tudi tvoj. Veš kaj ti, Uršula Angela Šmerkel? Pozabljaš, da si postala madama automatično, ker me smo glasovali za Lili. Samo Lili tega ni hotla in je Magda rekla, da imaš ti seveda več talenta, jasno, za poslovne knjige, kot pa za stranke, ja? In tako, da smo se predale. Ne tekmujem na talentih. Jaz vodim biznis. A ne, ne mojega biznisa in moje stranke gredo z mano. Z mano gredo. Ne, ko bom tvojim in vsem strankam povedala za pline. Ej, ti revica mi boš zdaj grozila. Ne bojim se te, razumeš? Prasica, taka si bila tudi takrat, ko si delala žganje. Čudna si postala in jaz tega nisem mogla prenesti, razumeš? Zato sem te predala policiji, da boš vedla. To si bila ti? Ti si me prijavila? Ne, Lili? Ne, ni bila Lili, jaz sem te prijavila. Lili sploh ni nikoli nič rekla. A ni bila Lili? Ne. Vera, nočem, da se pogovarjaš s to žensko. Morava narediti na urnik. Oprosti. Jaz držim z Edo. Ne bom pustila svoje prijatelje. A vidi, me zapuščata. Medve, nikogar ne zapuščava, medve ne odhajava, medve ostajava, medve stavkava. Stavkava? Jaz sej ne vem, če lahko. Ja, seveda lahko. Nič ni narobe stavko, zdaj vsi to delajo. Ja, odlično, no. Da po vsem tem času zvem, da sem delala s komunistkami. Pa mi dve nismo komunistki, mi dve smo proletarki, delavki. Pa kaj bova zdaj, no? Ja, kaj bova zdaj, kaj bova zdaj? Zdaj bova pa malo sedeli na soncu in protestirali. Stvari so pravkar šle v božjo mater. Nisem si mislila, da bom doživela to, da bom videla, kako se bo red kar porušil. Nobenega spoštovanja do avtoritete. Uršula, dej malo počivej. Ko se boš pripravljena pogovarjati, se bomo pa pogovorile. Ampak najprej bomo pa naredile seznam zahtev. Točno. Daljši odmor za kosilo. Krajši delovni dan. Višjo plačo. Pa nič drugega se ne morem spomniti. Najboljše bo, da pokličem stranke in odpovem sestanke. Po 50 letih smo stali na cesti. Magda se po moje zdaj obrača v grobu. Uršula, a si v redu? Nič naj te ne skrbi za mene. Ti kar uživaj.
Dojti naj li si. Vse bo v redu, Vera. Kaj bova pa zdaj počili preostanek dneva? Medve lahko počneva krkoli. Mislim, da bom šla malo prej v bolnico k Francijo. Presenetla ga bom. Ga bom malo zmasirala po hrbtu. Mogoče bom kar cel dan ostala pri njem. Bova gledala televizijo, pa bom sedela zraven njega, ko bo jedel večerjo. Takšne drobne stvari mu zelo veliko pomenijo. Ker težko mi je, ko moram oditi. Tako se me oklepa. Vidiš, Eda, tisti pogled v njegovih očeh. On ve. On ve. Ker so pozabile.
na vse. Zlobna, da bi lahko dočakala 100 let. Pa sej ni bila tako slaba, no. Bila je sitna, to je res. Ampak po 45 letih se tudi na to navadiš. Ja, mogoče si se ti navadila, jaz se nisem. Oprosti! Pa če ti rečem oprosti, sem ti rekla oprosti. Več se skoli. Moram pomagati. No, a boš čokoladico? Kakšna pa je? Takšna, ki zabira. Še je dobra. Ja, sladka. Hvala. Nikoli si ne bi mislila, da je bila toliko prasmojena, no. Potrebovala boš 2 močni roki, da boš lahko odnesla, kar je ostalo. Pa kaj bova zdaj z vso to travo? Pa še albanska prešana. Znebila so jo bova. Vse te trave, a veš, koliko je? Ja, cela zadnja soba, zato je pa tako smrdel. Zdaj je jasno, zakaj naj jo ni nikoli povabila v svojo sobo. Pa to je morala zbirati od vojne. Ker vse že gnije, pa ščurki. Pa mande je še nekaj drugega tam zadej. In gospod Žaparič prav, da moram imeti vse počistiti in plačati za razkužitev. Ampak jaz bom najela koga, da bo to delal. Ja, pa ne moreš, no. To je droga. Ja. Res je. Kaj pa se je zgodilo s tistimi obveznicami? Ja, prodala sem jih. Se so plačale pogreb. A ja. Kaj bova pa naredile s strankami? Veš kaj, jaz mislim, ohranila tiste, ki so nama všeč. Ja, super. Nima smisla, da se zgarala do smrti. Poslejte, gled, ti si zdaj šefica, tebi zdaj sploh ni treba delati. Jaz lahko prevzajam stranke. Ne, jaz hočem delati in gospod Turk, gospod Tur bi bil pa res užaljen, če bi ga zapustila. A veš, da mislim, da se je to zgodil Uršuli, ko je postala madam in je nehala delati in jo je neaktivnost ubila. Ali pa je bila stavka? Ne počutim se dobro zaradi tega. Zakaj? Ni bilo prav. Ja, pa zakaj? Saj nisem nikomu želela nič slabega. Saj to je bil hec. Če bi Uršula, da bi se nama lahko pridružila, tudi ona bi lahko stavkala. Ja, ni mogla, če je bila pa menedžer. Ja. Ja, no, jaz sem se imela fajn na stavki. A misliš, da bi lahko še enkrat stavkale? Ja, ti lahko, ja. Ampak jaz zdaj ne morem, ker zdaj sem jaz menedžment. No, koga se bova najprej znebile? Prvi, ki mora iti, je gospod Simon, ker njegov zadah ubije človeka na 10 metrov. Točno, pa vse Lilijine stranke. Ostanejo pa gospod Brodnik, pa gospod Lojze, no? In seveda gospod Janez, a ne? Ja, pa moj gospod Turk, pa gospod Franci, ko pride z bolnice, kako mu gre? Ta teden mu gre veliko boljše. Zdaj spet dobo apetit. Mislim, mogoče ga bojo spustili domov. Eda, moraš nekaj pojesti. Nič ne spiš.
Se vem, da je hudo zdaj, ko naj jo gospod Žabarič meče na cesto, ampak... In to sam zato, da bo tam odprl neke trgovine. Glej, pa se lahko tu najdeva kakšen prostor, mislim, tu v bližini nekje. Bova pač plačala malo več, pa kaj. A ti prinesem kaj dobrega iz delikatese? A? A ti prinesem semič? Takega s piščančjo klobaso, pa paradajzom, pa sirčko. Takega, ki ga imaš rada. Sendvič. Črn kruh. Piščanec. Brez glave. Vse je avtomatično. Nikomor ni nič mar. A ti naredim nekaj svežega? Nič iz konzerve. A ti skuham ričet? Moja mama ga je delala vsak ponedelje. Tudi poleti, ko je bila vročina. Sem jo gledala, ko ga je delala. Sam, če si jo vprašal, mama, koliko moke daš noter, pa je rekla, tolkle, pa še malo. Enkrat sem tudi jaz delala riče. Sem kupila. Prekajene svinske rebrce, ješprem, fižol, paradajz. Sam je ratalo nekaj čudnega. Najbrž sem kaj pozabila dati noter. Ampak kaj? Pojma nima. Kam odhajam, sploh ne vem, koga čakam, res ne vem, s kom bom skupaj, nič ne vem, me kdo čaka, ne povem. Letela bom med zvezdami, v barvi neba, v barvi neba. Brez las, brez rok, brez telesa, v barvi neba, v barvi neba. Kam odhajam, sploh ne vem, koga čakam, res ne vem, s kom bom skupaj, nič ne vem, me kdo čaka, ne povem. V barvi neba, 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 u barvi neba, u barvi neba.
je večer, kot vsak. Pa vendar ne. Ko mrtev dan v življenju ne pomeni nič, pa vendar le. Ko srce dojame le na pol to pot slovesa, ko kalna solza ne doseže še očesa, ko bolečina v prsih ne pozna poti, to je večer, ko gledam ti v oči. O, ljubi moj, o, ljubi moj, kako naj preživim nocoj ta mlačni veter, ki med suho travo tava. Kako ubijem čudno hrepenenje, ki razganja mi drobovje, ko vendar vem, kaj je. Mladost, kaj je starost, kaj je življenje. Zakaj zahrbtno ptica s krikom se oglaša, ko iščem hlad noči na mesečevi poti in z južnim vetrom dan ugaša. O, ljubi moj, o, ljubi moj, kako naj preživim nocoj večer kot vsak, pa vendar ne. Ko mrtev dan v življenju ne pomeni nič, pa vendar le. Spielt, und weide du, Adam, Adam, Adam.